Radio Rubin in 62 minut. Dober dan, vošči Amerika Koncut. Danes na Robinu gostimo mlado igralko in članico ansambla SNG Nova Gorica Anušo Kodelja. Anuša, dobrodošla in hvala, ker si v naši družbi. Živja. Tvoj portret bi začela kar s tvojim otroštvom. Brala sem, da v zgodnjem otroštvu, ko si bila mala, ti ni bilo najbolj do tega, da bi nastopala pred ljudmi, si se pa dosti igrala sama, pogovarjala sama s seboj. Torej, kako se spominjaš tega obdobja in kasnejše povezave z gledališkim odrom? Ja, kot otrok sem jaz se strašno rada igrala neke domišljijske igre in se preoblačila v mamine obleke, obuvala visoke pete, kuhala. Zraven sem si vedno zamišljala neko zgodbo, tako da pač ful sem uživala v nekim tem domišljijskem svetu, ki sem si ga sama ustvarila. Je pa res, da na začetku sem predvsem res v zgodnjem otroštvu sem imela strašno tremo se vključevati v nastopanje in v razne te igre, tako da sem bila na začetku malo zadržana. Ampak potem v osnovni šoli sem vseeno začela z recitiranjem na raznih proslavah, potem kasneje tudi z dramskim krožkom in mi je v bistvu se zgodila ta povezava, da gre za isto stvar, kot, v kateri pač sem kot otrok uživala, se pravi pač za neko igro in najbrž je to ta vez, da sem v bistvu spoznala, da je ena in ista stvar in da lahko to počnem celo življenje. Kako si premagala to tremo? Kako si naredila ta preskok? Vsega v bistvu nisem, še zmeri imam tremo pred nastopanjem in najbrž jo bom zmeri imela. Jaz to razumem kot, da ti je pač nek nastop oziroma pač neka predstava veliko pomeni, da imaš pač na nek način neko spoštovanje in ja, v bistvu je to nekaj zdravega, no. Se mi zdi, da spada zraven in da bolj se bojim predstav oziroma bojim se občutka, da bi bila čist pomirjena in flegmatična, preden grem na oder. Ne znam si tega predstavljati, no. Koliko je po tvojem mnenju pomemben talent pri tvojem poklicu? Talent rodi ljubezen in potem od tukaj naprej je potrebno po mojem mnenju predvsem delo. Vsekakor je zaželjen in mislim, da je do neke mere potreben, je pa res, da je stvar tudi na posamezniku, koliko vlaga v določeno strast, v določeno željo, v določen poklic oziroma delo oziroma cilj. Kaj pa je zate čar gledališča te umetnosti? Joj, to je, kada bi me vprašali, kaj je ljubezen. To se mi zdi, da smo vedno znova probamo na to vprašanje odgovoriti, ampak da zares dobrega odgovora še ni. Veš približno, kakšen občutek je in kaj vse ti lahko da, ampak težko je spraviti to v besede, ker se mi zdi, da je taka, ja, da je res nekaj intimnega na vse zadnje, odvisno od posameznika in določenega trenutka, kaj ti v nekem momentu umetnost predada, odpre, kakorkoli. Da nam postavlja in predstavlja neko polje, ki se ga mogoče v vsakdanjem svetu bojimo, izogibamo, težje z njim soočimo in zato je lahko zelo katarzično. Anuša ostaja v naši družbi, v nadaljevanju o njenih vlogah. Anuša Kodelja je današnja Robinova gostja. Anuša, kljub svoji mladosti si odigrala več kot 20 vlog v več slovenskih gledališčih, pa tudi na filmu, radiju in televiziji. Je katera vloga, ki bi jo vzela ven oziroma ki ti je bila največji izziv, poseben izziv? Ojo, težko rečem. Zdi se mi, da me vsaka vloga nekaj nauči, pa nekaj na nek način spremlja. Vsaka vloga mi pokaže nekaj, kar še ne vem. Tako da v tem smislu so mi vse pomembne. Najbrž je več takih prelomnih zame. Sigurno Čarovnik iz Oza, ko sem prvič sploh gledala ta mehanizem gledališča od blizu in občudovala to še zelo takimi majhnimi nedolžnimi očmi. Potem pomembna produkcija je meni vsekakor na Akademiji Zimska pravljica v režiji Maše Pelko, ker se mi zdi, da sem takrat prvič videla, kako je, ko predstava prevzame nit v svoje roke in se sama sestavlja, ko se zgodi ta čarovnija sama od sebe.
Potem prva, ko sem delala med akademijo, je bila Kri na mačjem vratu. Takrat je pač zelo posebno, ko se pač o igri učiš, o umetnosti učiš in poslušaš in potem je drugače vstopiti. Se mi zdi, da kot na začetku kot otrok, ko sem delala čarovnika iz Oza, sem dosti bolj naivno in intuitivno ustvarjala vlogo, potem pa vseeno se je vklopila malo racija zraven. Kot izziv pa ne morem mimo mazohistke in talke v Anton Podbevšek teatru, tam pa predvsem sem hvaležna Nec in Matjažu za zaupanje in za tak pester material. Nazadnje smo te videli v predstavi Janko in Metka, nema predstava, je bila zaradi tega toliko težja? Fizično je strašno naporna predstava, ampak mislim, da je bilo težje predvsem ustvarjanje, zato ker smo tako zelo navajeni vse skomunicirati in vse povedati oziroma vse ubesediti, da je potem ta, ko ti govor vzamejo, je treba razviti pač prav nek nov izraz komunikacije in s publiko in med sabo. Mislim, to je eno tako strašno zanimivo polje, ki pač ponuja ogromno enega raziskovanja in igranja. V tem smislu je bilo težko, ampak zanimivo in prijetno, ker nismo plesavci, tako da mogoče nam to ni prav do te mere domače, ne, se izražati zgolj samo skozi gib, tako da je pač pri tem predvsem bila dragocena pomoč Branka Potočana, ki nas je upeljal v svet giba na ta način, da smo mu potem lahko pripeli zgodbo, sporočilnost, odnose. Je katera vloga, ki si jo srčno želiš odigrati nekoč v prihodnosti? Ja, najbrž Blanche pri Tramvaj poželenja. To se spomnim, da sem v srednji šoli prvič prebrala Tennessee Williamsa dramo in takrat me je strašno prevzela. Sam moram najprej še malo zrasti. Naslednja tema bo mladinski oder in študij na akademiji. Ostanite blizu. Danes rišemo portret Anuše Kodelja, igralke in članice ansambla SMG Nova Gorica. Širša publika te Anuša kot ovo pozna kot Doroteju iz Čarovnika iz Oza ali Metko iz nedavne predstave Janko in Metka. A tvoja igralska pot se je pričela veliko prej z amaterskim mladinskim odrom, 10 let oziroma še več si sodelovala z njim. Kaj bi izpostavila iz tega obdobja? Kakšna odskočna deska je bila? V tem obdobju imam samo lepo zapovedati. Spomnim se tega občutka, ko sem prvič sodelovala in kako sem pač res s takim velikim žarom opazovala predvsem moje starejše kolege, ki se jih zelo rada spominjam in se mi zdi, da smo skupaj res si delili eno tako lepo izkušnjo Amota. Tako da se spomnim in še zdaj mi je ostalo, to še vedno rada opazujem. Se mi zdi, da je opazovanje en tak vir ustvarjalnosti in nekega neskončnega navdiha. Tako da mi v tem smislu amaterski mladinski oder res veliko pomeni. Itak sem pa v njem zrasla in tako, ko govorim o amaterskem mladinskem odru, ne morem mimo Emila Aberška, ki me bo pa najbrž na tej moji gledališki poti zazmeraj spremljal. No. Res mi je veliko dal, predvsem me je naučil kritičnosti, naučil me je pripadnosti in se mi zdi, da sta to dve komponenti, brez katerih bi težko ustvarjala danes. Velja omeniti, da si bila povabljena v AMO še kot otrok, kot osnovna šolka. Običajno se vanjo vključuje v srednji šoli. Kako je bilo biti med najmlajšimi? Se pravim, to se je predvsem manifestiralo v tem opazovanju starejših kolegov in čudenju in navduševanju nad njimi in nad celim procesom ustvarjanja. V bistvu je ta To je ta trenutek, ki se ta primarna ljubezen do poklica samega rodi. Res sem uživala in se mi zdi, da potem se rada k temu vračam, no, da še zdaj mi je sidro na nek način. Ko skrenem ali pa ko racijo preveč zaplava, se mi zdi, da mi ta izkušnja amaterskega, mladinskega odra pomeni, da se vrnem tja k temu primarnemu občutku tej ljubezni na prvi pogled. Mislim, da mi je to ostalo, da sem pač ja kot otrok res toliko bolj
srkala vse skupaj. Potem s časom pride vseeno mogoče malo bolj racionalen pristop. Takrat je bilo dosti bolj brezskrbno, dosti bolj igrivo vse skupaj in to me še danes napaja. Anuša Kodelja ostaja v naši družbi, ostanite tudi vi na Stotki. Anuša Kodelja ostaja v naši družbi. Anuša, kakšna izkušnja so bila študentska leta na Akademiji AGRFT? Kaj ti je dal ta študij? Študentska leta so bila zame zelo lepa, pa zelo pestra hkrati. Se mi zdi, da pač je to neko obdobje že samo po sebi povezano z odraščanjem, s tem, da greš od doma, s tem, da pač neko samosvojitvijo in že to prinaša neko pomembnost in neko, neko posebnost. A ne? Potem pa zraven še akademija, ki je pač sama po sebi zalogaj in hkrati darilo. Jaz se spominjam lepo teh let, zato ker sem dobila ogromno enih ljudi, ki so še danes v mojem življenju in dragocen mi je razredno, dragoceni so mi prijatelji in pač ta vez, ki jo imamo med sabo, pa tudi mentorja sta mi ogromno dala in se mi zdi, da sta nam dala eno tako lepo popotnico za, za naprej. Drugače pa je spet to obdobje, ko gledaš, srkaš, se čudiš in učiš. No. Šele zdaj no, se mi kdaj zgodi, da tako za nazaj pomislim, pa mi nekaj se poveže, pa se mi nekaj utrne ali pa spomnim nečesa, kar, kar smo se takrat pogovarjali, pa mogoče nisem še prav točno znala to prijet ali pa si razložiti, tako da potem s prakso vse počasi dobiva smisel. Tako da zame so to strašno dragocena leta in tudi ustvarjanje je bilo pestro, pač predvsem se šele zdaj zavedam, kako varno sem se počutila, čeprav se mi je takrat zdelo v resnici, da sem prepuščena sama sebi, ampak zdaj vidim, da ni bilo tako. No. Potem, ko dejansko odstopiš ven, vidiš, da je bilo v resnici to res varno okolje in sem se naučila, kako se stvari ne delajo in kako se stvari delajo. Sem zato strašno hvaležna. Velja izpostaviti, da si v teh letih kljub svoji mladosti poleg z novogoriškim odrom sodelovala tudi z mestnim gledališčem Ljubljanskem, potem z novomeškim gledališčem, Prešernovim gledališčem Kranj, mladinskim gledališčem, SNG Dramo, kar bogata bera sodelovanj za tako mlado dekle. Ja, v bistvu sem z mladincem pa Prešernovim gledališčem sem sodelovala samo pri bralnih uprizoritvah, pri ostalih sem pa tudi ustvarjala predstave. Kaj pa ti je dala ta bogata paleta sodelovanja? Kakšna razlika recimo med vsemi temi gledališči glede dela? Vsem je skupno to, da radi ustvarjajo in vsem je skupen nek ta žar do gledališča. Razlika je v tem, da so pač, da se sreča z različnimi ljudmi in dragoceno mi je, vedno rada spoznavam nove ljudi, rada gledam, kako kolegi ustvarjajo, kako se lotevajo procesa. Če se spet vrnem k temu opazovanju, no, se mi zdi, da se s tem tudi ogromno naučim, tako da mi je predvsem, so mi ta sodelovanja dragocena v smislu tega, da sem lahko veliko kolegov opazovala pri njihovem delu in z njimi sodelovala in se od njih učila. V tem smislu se mi zdi, da se res lahko razširiš obzorja s tem, ko pač sodeluješ z starejšimi kolegi in ko ti pač svetujejo in pomagajo na nek način prebijati ta prvi let po akademiji. Tako da jaz sem imela res sama lepa sodelovanja in ful sem hvaležna za vse te priložnosti in zaupanje, no, ki so mi ga dali. Čez nekaj trenutkov tudi o seriji Najini mostovi. Ostanite blizu. Danes na Robinu gostimo igralko Anušo Kodelja. Anuša, spremljali smo te tudi v seriji Najini mostovi. Kakšna izkušnja je bila to zate? Nova, predvsem nova izkušnja. Ogromno sem se naučila v tem obdobju, ker predvsem pred kamero nisem bila tako vešča, nisem imela toliko izkušenj in v tem smislu mi je bilo dragoceno delati nekaj tako kontinuiranega in nekaj tako obširnega, da imaš res čas se učiti in da je res prostor tudi za kakšno napako, ker gre res za maso materiala in ful sem hvaležna, da so mi sproti kolegi in pa tudi vsi nas je tu pomagali osvojiti ta format in ta žanr konec koncev, ker je bil zame zelo nov.
Drugače pa se mi zdi, da sem v tem obdobju tudi osebnostno zelo intenzivno rasla, zato ker je pač to bil zame vseeno nek nov svet in sem se mogla veliko stvari priučiti in naučiti. Tako, mogla sem nekak splavati, no, na začetku. Tako da v tem smislu mi je res pomembna izkušnja in vesela sem tudi za to priložnost. Naslednje vprašanje se dotika tega korona časa, kako ga ti doživljaš kot neko obdobje umiritve, vera novih navdihov. Po čem ti bo ostalo v spominu? Zelo različno. Pride dan, ko pa tja pride do neke pomiritve, pride pa tudi dan, ko pač občutim dosti jeze in žalosti v spovezavi pač situacije, v kateri smo. Tako da mislim, da mi bo to obdobje ostalo v spominu predvsem kot nek tak roller coaster, no. Prinaša vsega in z številnimi občutki se pač soočamo vsi. Ne morem reči, da je to ravno neka zelo inspirativno obdobje, ampak krati prinaša številne uvide. No. V zadnjem delu oddaje se nam pridruži Tereza Gregorič, ki bo Anuši postavila 3 vprašanja. Ostanite blizu. Anuša Kodelja, igralka in članica ansambla SNG Nova Gorica, je današnja Robinova gostja. Preostala so nama še kratka vprašanja. Torej, prvo je to, kateri sta 2 tvoji vrlini, na katere si najbolj ponosna? Skromnost in občutljivost. Kaj pa 2 razvadi, katerih bi se rada otresla? Racionalizacije in neočakanosti. Kateri sta tiste 2 stvari, ki jih najprej pogledaš na ljudeh? Ki jih najprej pogledam, so najbrž, ne vem, obraz pa nasmeh. Katera 2 kraja bi rada obiskala, pa jih še nisi? Oh, teh je pa dosti. Zelo rada potujem, no, tako da čim več, vse, kar še nisem, bi rada obiskala. Katere pa so tiste 2 točke na Goriškem, kamor se vedno znova rada vračaš, ker iščeš navdih, sprostitev, oziroma ki bi jih priporočila našim poslušalcem? 2 točke, ki jih priporočam, Sabotin pa Soča. In za zaključek predajam besedo še Terezi Gregorič, ki ti bo postavila 3 vprašanja, tebi pa prepuščam odgovore. Čau, Anuša, so me iz Robina poklicali, naj ti dam 3 vprašanja. In jaz bi ti dala ta vprašanja. Ker v procesu dela, ko delamo predstavo, ti imaš rada celosten pogled na predstavo, tako da te na nek način zanima tudi režija in večkrat daš ful dobre pripombe na celotno predstavo, me vseeno zanima, če te mogoče zanima režija in če bi kdaj režirala predstavo, s katerimi igralci bi delala. Ne, ne zanima me režija. Mislim, meni se zdi, da tega poklica tako eno strah spoštovanje. Zdi se mi, da nimam teh kompetenc in talentov, da bi se tega lotila. Niti v bistvu ambicije, ne, ker res uživam v igri in to se mi zdi, tako se mi zdi težko, no. Res to režija se mi zdi tako težka in tudi ta odgovornost, to vodenje ekipe, v tem ne vem, kako bi se kaj znašla. Trenutno sem rada v vlogi igralke. Drugo? Ker se zelo rada ukvarjaš s psihoanalizo in z različnimi karakteri in ljudmi in tudi ogromno veš o pač različnosti med ljudmi in tako naprej. Me zanima, kaj se tebi zdi najpomembnejše v odnosih? V odnosu se mi zdi najbolj pomembna iskrenost. In še zadnje vprašanje. Ker tudi, tudi to, da ustvarjaš veliko zanimanja pri nasprotnem spolu, recimo lahko tako rečemo, in po moje to ogromno ljudi zanima, ne? A lahko opišeš sanskega moškega? Sanskega moškega bi opisala kot visokega, temnega, čustveno inteligentnega, razgledanega, duhovitega. Tako. S tem zaključujemo tvoj portret, Anuša. Hvala, ker si bila v naši družbi in vse dobro v novem letu. Ja, hvala vam, hvala lepa.